A bi se kdaj preselila na Tajsko? No, kaj Je bi Blaž ti rekel? vprašal. Ne. Jaz sem zdaj spoznal ogromno ljudi zadnje dneve, ki živijo tukaj. In vidim, da v očeh malo drugače gledajo na ta otok, kot jaz. Jaz imam pa bolj Slovenijo v srcu, pa moj flat, pa frende, pa tako no. Ni slabo kle živeti, no. Zihar je kak slabši ples. Tukaj smo zdaj smo 2 meseca in tako smo padali v rutino noter. Zbujamo se ob 8 zjutraj, gremo na gym, prva je meditacija tukaj. Smo ponovadi kar vsi, pa gremo na gym, sauna, zajtrk. Icebeda zjutraj še ni, ampak gremo v mrzo bazenček. Okay. Nima še leda zjutraj. Na zajtrk, na brunch, potem pa delati. Ne? In če še tisto narediš, da oddelaš ali pa da si produktiven, veš po počutju, da delaš nekaj prav. Ne? In zdaj tudi s to hišo, imaš v bistvu vse na voljo, kar rabiš. Da si produktiven, da zdravo živiš, da dobro živiš. In ne bi bil slab life tukaj. Ne? Ampak to sem tudi razmišljal, ko smo sem prišli, pa smo se nastanili v tej vili, pa sem šel prvič v ta bazenček, pa je par dni minil. Pa sem rekel, Jani pa Andrej imate res prav, ne? Cash je ful pomemben za happiness. Koliko sem jaz zdaj bolj happy, kot sem bil v Sloveniji. Ne? In sem že začel razmišljati o spremembi svoje filozofije, ne? Ampak sem videl, da je pol bil nek natek, da se navadaš tega. Itak. In padaš na svoj baseline, kot je bil prej. Ne? No, sej, veš kaj je najbolj smešno v vsem tem? Da na koncu si ti v fancy vili z bazenom, medtem ko jaz zadnje 2 mesece živim praktično v džungli, tako v hipi hatu, brez klime, tako nek fenček je, tako niti okna ne morem zapreti. Mislim, ta nek level. Tako da na prvo žogo bi marsikdo rekel, da spodbijam neke svoje trditve, pa da paradoksalno živim, ampak... Ampak se ni pocen to, kar si zdaj opisal. Ja, v bistvu plačujem, ja, verjetno. Pa to, da sem prideš, pa da si toliko časa klep, pa ješ ne kuhaš, ne, to je kar... Ja, ne, se finančno plačam isto. Kaj isto? Ja, za tiskat verjetno sem plačal, mislim... Ja. Ker vila se porazdeli, pa res je, ja. Ampak mislim, bolj je tono, da vidim sam pa se, veš, da v bistvu plačam sicer finančno isto, ampak vibe v bistvu živim v džungli, v zelo basic hatu, noter na plaži. Ja, koliko je zanimivo, ne, da plačuješ za to, za neko avtohtono ali pa neko primarno stvar, ki je načeloma bila čez zgodovino zelo poceni. Mislim to, da ti to vilo zgradiš, pa bazen imaš, pa vse to. Kako je lahko to isto keša kot ena bungalov z bambusa? Ja, to je res, ja. Po moje se glede na popraševanje, ne. Ljudje hočejo biti v naravi, ne, ker grejo ven iz mesta. Mislim, sploh tam so pač 4 take hiške obstajajo na tismu, tako da iz tega pač ne spuščati se. Ja. Torej, moj odgovor je, takrat, ko sem začel potovati, pa ko sem bil digitalni nomad, lahko rečemo, da prvo dolgo potovanje je bilo 6 mesecev, je trajalo. Ne? In vidiš, da je Slovenija zelo super za imeti neko življenje v rutini, pa tako, ne? Pa za prijatelji, pa lahko zelo dobro živiš. Ne? Tako da nikoli nisem po tistem razmišljal, da bi živel v tujini. Vedno me je nazaj v Slovenijo vlekel. Ker sem imel, ko sem bil mlajši, sem imel zelo velike take želje, da bi živel v New Yorku, v Parizu, v nekih velikih mestih. Ne? Zdaj sem to čisto opustil. Na stara leta si opustil. Ja, res se staraš in imaš, ne vem, bolj enostavne želje. Ne vem, če se spomniš, ampak prvi pogovor v življenju, ki sva ga imela, ne snemam pogovor, ampak dejansko, ko sva se midva pogovarjala, je bil, ko jaz tebe pokličem. Ja, to ni bil prvi, verjetno. Mislim, to je bil prvi pogovor. A sva se me kdaj v živo pogovarjala?
Da so si pisali. Sigurno sva se kje spoznala prej. Na faksu se mi zdi, da sva se spoznala na ekonomski. Mogoče sva živa, jaz ne svojim, da sva govorila. Sva kaj govorila? Ja, mogoče je bilo tako več ljudi, ampak ni bilo to prvič takrat, vsaj z moje strani, da sva se spoznala. Ampak jaz si. Prvič sva se pogovarjala tako, da smo imeli neko vesešno. Ena na ena, sigurno. No, ok, mogoče tako. In jaz sem, da te pokličem, jaz sem takrat na koncu mojega potovanja. Kje si bil? A sem že v Sloveniji, pa sem... Ne, nisem bil. A nisem bil v Sloveniji? Ok, potem sem full cajt, ne. Jaz sem bil na Šrilanki. Jaz sem bil v Filipinih, mogoče. Ali pa si bil v LA-ju. Ali pa LA, možno, ja, se ne vem. Ampak moj prvi, tako, ali pa glavno vprašanje zate, ki sem ga imel, ker ti si bil takrat edini človek, ki sem ga poznal, ker to potuje, mislim, edini pred Micam, pa si bil ti, ker si bil najbolj meni podoben, sem bil tako, ne če se spomniš, ampak sem bil tako ful negativno nastrojen, ko sva končala, ko sem bil tako, fakt, tam odaj si bom mislil, da sem jaz tako najbolj negativen človek na svetu, ampak prav spomnim se, kako sem jamral čez to, da potovati ni tako dobro, kako si slišal. Mislim, predvsem, da ima ful višjo ceno, ko plačaš, ko ne veš, pa ne ceno v smislu, da potovanje te s cashom stane, ampak da je cena nekje, ki se sploh ne zavedaš. Da je cena, ki jo plačaš, ko ne vidiš 4 mesece frende. Absolutno. Psihološko. Da je psihološko in da je nek davek na te friendshipe. To pa tudi, ja. A ne? Malo te konekšni se razbijajo. Folk mi reče, sama veš, z best friendom, a veš, it's not the same. 4 mesece te ni bilo. In hkrati, če on ve, naslednjo leto te ne bo 6 mesecev, bo on drugačen odnos imel s teboj. Zato, ker ne bo hotel imeti tok deep odnos, da bi bil pol on prizadet, ker te 6 mesecev ne vidi. Ali pa s puncami. To še posebej. To je bilo tako, jaz sem dejtu, pa sva bila full connected z eno punco, ampak se je približevala zima in jaz sem rekel, jaz naslednji mesec grem. Kam pa greš, pa za koliko časa? Ja, tako, za 3 mesece. A veš, to razbije sploh v štartu popolnoma vse. To je full big deal. Pa tako, kaj boš zdaj tam delu, pa, a veš, ne, vse veš. Ja, to je full big deal. Ne moreš imeti deep relationshipov, če ne gre s tabo nekdo. To je davek, sigurno. Ja. Plus psihološko, ko si razlagal, to sem pa jaz na lastni koži občutil, pa tudi Tajska, ta otok, glizan sem se z eno punco pogovarjal, koliko ljudi kleje v pejnu. Tukaj je toliko enega trpljenja. Daj mi več povej o tem, kaj misliš s tem? Psihološko je folk v zelo slabem stanju, tisti, ki so v slabem stanju, tukaj, ker ti pride na površjo popolnoma vse, pred čemer si bežal. Recimo, tukaj imaš veliko ljudi, ki potujejo iz Evrope, sami potujejo, pridejo na rajski otok, neki iščejo sebe spiritualno, ayahuasco pijejo, drogirajo se. In to v duhu bežanja pred svojimi problemi, na tem otoku se v bistvu priješ do konca, do zidu in vidiš na partijih, vidiš ljudi, sami so v lokalih zjutraj na branču, in niso gutne. Celo depres bi rekel, da so. Veš, kaj bi jaz rekel, da je še ena stvar, ki pripomore k tem? Da v lifeu ti pomaga izgovor, če bi pa to imel, bi bilo pa boljše. A misliš pomaga v navednicah? Ja. Zato, ker ti živiš v Sloveniji, si broke in ti pomaga, rečeš, sam da jaz dobim cash, da spizdim na Tajsko, ali pa ne, kam hočem, in bom good. Yes. In ti pomaga, ker je hope. Yes. In ti zgubiš hope, ko to dobiš in vidiš, da ni boljš. Ja. In pol ni več... You're still fucked up. Where now? Ja. Pol se več nimaš kam obrniti. In potem si tako, nimaš več hopa, ker zdaj imaš to, pa še vedno si fakt. Ali pa še hujš si. Ali pa si... lahko, da si potem tudi zaradi tega potem še hujš, ja? Tako. Ja. Veš, kaj sem jaz fulkrat videl? Fulkrat. Mislim, da drugič, ko sem na Tajskem, sem našel ta del, ker sem zdaj večino časa. To mi... Ne povedati, kjer problem. Ja, ne. Ja, dejansko ne.
Ko mene sprašujejo, tako, ker smo kje, pa nekaj drugega porečem. Ne. Ko za sebe graviš. Vietnam. Hotel bil Vietnam. Tegaš napačno. Ne, bilo je hecno včeraj, ko smo bili v savni. Hecne, ker smo tudi tem fantom rekli, dajmo iti v savno in pa si mislil, da greš v Union savno v centru Ljubljane. Tako, zakaj bi šli zdaj v savno? Savno je tladi čisto drugačen experience, ko sredi nekega kamnoloma, so neke tako indijanska scena, ob ognju sediš, tako, res je nice experience. Ampak že včeraj je bilo smešno, ker dosti teh experiencev to ni za maso. In potem je bilo tam, tako v celom temu plesu, je bilo toliko folka, kot je bilo nas, ko smo uleteli, tako 12-13 tipov, uleti in tako zjebe celo sceno. Kada smo z avtobusom prišli. No, ampak na tej strani, ker jaz preživljam večino časa, v bistvu za nas je bilo, to meni, do tja ni ceste, ker to meni, je cesta, kjer v bistvu moraš z posebnim 4x4 avtom iti. In ni kar... Ali pa s čovnom. Ali pa s čovnom. To meni je težko tja priti. No, in ker si enkrat tam, ni trgovin, nič ni tam, razen to meni sta dve glavni plaži in vsaka plaža ima eno vegansko restauracijo. To je to, kar imaš. In v januarju nas je tam živel 10 ljudi v tem mojem rizotu, pa še v Gosu nekih te hišce, recimo danes je živel 40 ljudi tam, izoliranih iz vsega sveta. Spomnim se, ker sem prvič odkril tisti del in nekaj časa tam preživel, tam, ne vem, če si opazil, če tam te ponovadi ne vprašajo, kdaj ti narediš check-out. Tam ti samo narediš check-in. Aha, ok. Zato, ker folk zmeri podaljša. Ja, ok. In ko se check-inaš tam, je samo, kdaj prideš? Zato, ker so sklepom se naučili, da je folk tega, prijem za 5 dni in potem so ostali 5 mesecev. In to se konstantno dogaja. Pridete, predvsem je to neki yoga community, pridete jogistke, reče, sem tle 14 dni in 6 mesecev kasneje je tako, ok, zdaj pa res moram iti. No in spomnim se, ker sem prvič bil, sem postal dober friend z eno Nizozemko, in prideva skupaj nekje tja, vsak ima plan ostati nekaj cajta, oba podaljšava, sicer jaz podaljšam samo za, ne vem, mislim, sem 1 mesec recimo, ona podaljša tako na 6 mesecev. In potem ful cajta ne slišala in me kliče, po parih mesecih me kliče, se javim. In ona je v Frankfurtu na letališču in se joče. In me kliče in se joče in jaz ko, hey, what's up, mislim, kaj pa je? In to da nikoli pozabo, reče, people here are not nice, they are not smiling. Svet sploh ni to klep. In kaj se je zgodilo? Ti si v bablu, sploh, mislim, že ta otok je babel, pa si država je babel, ja. Ja, tako fumaš bablo. Tam noter si pa tako v najmanjšem sweet bablu, ker tako res nič negativnega nimaš tam v life. Tako najlepša plaža, najboljša hrana, tako res cool folk. Tako, ja, vsi jogo delajo. Ja, pa dejansko fizično izoliran od nekih problemov, ki so v zuni. In ta punca se potem znajde v 6 mesecih, se znajde na letališču. V Nemčiji, tako v Nemčiji, ker že tako mislim, ja, ima nek svoj vibe. Na letališču. Low energy. Ja, low energy. In je bila tako. In jaz grem nazaj. Jaz pa nisem vedela, koliko je svet. In potem sem se pogovarjal, ker je bil moj point, da ti ne greš v take place, da pobegneš. Ti greš v najboljšem primeru v take place, da kaj spoznaš, da rechargeš, ampak saj jaz za namenom, da potem grem še boljši nazaj.